Ali ste bili deležni groženj ali žalitev na spletu? Da. Ali so vam očitali, da ste pristranski? Tudi. Ali so vam očitali, da ste plačanec politike? To se kar pogostokrat dogaja, odvisno o tem, o čem poročamo. Ali so vam očitali, da lažete? Da. Ali so grozili vašim bližnjim ali jih kako drugače nadlegovali? Ne, tega pa ni bilo. Ali so vam kdaj skušali preprečiti objavo prispevka oziroma vas prepričali, da česa ne objavite? Ne. Ali so vas kadarkoli s čimerkoli skušali podkupiti oziroma odvrniti od poročanja s podkupnino, nagrado ali darilom? Ne. Ali so vam grozili s tožbo? Da. Ali so vam kdaj izrekali kakršnekoli spolne opaske? Spolne opaske ne, na račun hiše jih pa velikokrat slišimo. Se kdaj bojite zase ali za svojo družino oziroma bližnje do te mere, da česa ne bi objavili ali celo nehali delovati kot novinar? Ne, čeprav včasih je kaj tako z dvoumnega, ampak nikoli ne pomislim iz tega zornega kota. Bi vas lahko kaj odvrnilo od poročanja? Ne.